tancer vi, når rett på babbi, konestid nei gratt in pi. Pilce in pa muzikante, ugostilno per Franci. Prijateljstvo je nekaj najlepšega. In prijateljstvo je tisto, kar šteje. Če ste zdaj le nekje med prijatelji, ali pa se zgolj želite družiti s prijatelji, ne stati doma. Pejte na obisk. Pejte pogledat, ne vem, novoletno jelko, jaslice, božička, ali pa pejte zgolj po razsvetljenih mestih in uživajte. Primite se za roke, čez rame in rečite, vesele praznike, draga družba. No in prav to vam želim tudi jaz. In obila v glasbe in še česa. Začeli bomo kar zdaj. Šel na pohorje, da bi dobit še tam tako je, kot so rekli mi. Prevzelo me, to pogorje je, ki tisoče lepot nasulo je od svoje pot. Predonte so, tu družina dom, za trdim pohorcem pa skriva mehko se srci. Če najdeš si v njem prijatelja, je to nekdo, ki kar tako košarice ne da. Vedno znova tja, kraljestvo sprekovi, gozdov me kar vabilo je. Po zimi v sneženi svet srmim, a od pomladi do jeseni zelen raj planim. Zdaj zbujam se, vsako jutro tu, pod odom travi mi srnja čez noč pusti sledi. Ker mene je vzela za moža, prikupna in odločna ena mlada pohorka. Se zagledalo srci, je prelipo pohorje, ne sprašujte me zakaj, Vidor hodil tu je kdaj, pridnil ti ljubičih rok, sem nekoč je stresel bok, vrš čaroben je pogled na zelen svet. Stresel Bog, bezčaroben je pogled na zelen svet. Se zagledalo srci, je v prelipo pohorje, ne sprašujte me zakaj, vigor hodil tu je kdaj. Primi in ljubičih rok, sem nekoč je stresel Bog, bezčaroben Dragi prijatelji, kako se reče? Kaj bi vam govoril? Štajersko nisem lih preveč, ne. Ampak štajerci nam učverijo. Stari, kaj že plavate? Ja, malo nam že rastejo. A? Kožice. Fante, tu se nekaj sekirajo. Ansambl Pajdaši, to so pravi dedi, ne? Točno tako. A? Super. 16 je. Šest vas je. Kako to, da ste, mislim, kaj, to z cele Slovenije, to malo, ono, kar je ostalo od drugih bendov, pa so se naredili Pajdaši, ali kaj? Tako, kot si že povedal, Pajdaši res prihajamo z širokega področja, vse od Prekmurja pa do Domžal, grov vsega je pa pri Zgornji Polskavi, ki imamo tudi sedež. Tam je firma, tam je davčna, tam je denarnica, to, super, daj, super. Štajerci veljajo za take bolj dinamične, bolj vesele, bolj žurerske, menda najbolj odpuljene, ne? To Pajdaši ste tudi? Točno taki smo. Ja? Ja.
od Martinovega ste se že pospravili? Ja, ja, smo. Ampak je? Starega vina nič ni ostalo. Nič tako ne. Smo že na novem. Kaj boste zdaj za Božič pili? Novo, novo. Novo, novo, ja. A novega pa še je? Ja, to pa še. Res? Vinogradnik kdo od vas? Ne, vinogradniki nismo, radi pa uživamo. Ne? Aha. In ko pride Božič, date etikete, stiskati božično vino in rečete, to, kar smo ga naredili, to ga je treba spet. Točno tak. Točno tak. Kdo jaslice postavlja pri vas? Ja, vsi. Res? Ja, vsi smo doma, smo ful pridni. Ja. Res? Tako. Mislim, so, enega Jezuška date v jaslice ali dva? Samo enega. A? To pravega. To, sam to pravega? Super. Božično drevo posekate na šverc ali se držite ekološko? Ne, ne, jemljamo kar tiste, ki imajo gor listke. Ja? Ja, tako. Ja, ne, pa sej, v redu, ne? Ne, nimamo, nimamo lepega, a? Ja, to pa. No, tak, lep drevešček. In smo vzeli tega bolj gorenskega, veš? Bolj, ko je grintov, manj nevarno je, da ga kdo ukrade. Ja, mi pa prisegamo seveda na... Na naravnega. Jaz tudi prisegam na naravno dobro muziko in to pajdaši so. Odlično. Gremo pajdaši v gostilni par Francet, eno lušno muziko, fajn poskok in aktivno ploskamo vsi zbrani. Thank you.
Наши летни голуби, есен и слепо, видно кай сгоди се непредвидено. Не би говорили, вънда то е рис, наше пизде крита е мамо мис. Една липша от друге, фан не па млади, доби рокко шпара, от часи се сгоди. Дай го то прислони, як е не би смел, вънда то бо са го разумил. Prav sem se ostavi čas, počuje gobe glas. Pihal drobil tokal, pa bomo njim godal. Priznajte nam ljudi, tega zbije srce in duša zaigra. Oj, Ani. Dobar dan želim. Dobar dan. Ja, mikrofonček bo dala bliže. Dobar dan. Ani je seveda podpredsednica krajevne skupnosti Podpeč jezera, sem prav povedal. Podpeč Preserja. A pardon, Podpeč Preserja, ja, ja, se res. Drži, drži, domorodka. A res? Domorodka. Od nekdaj. Od nekdaj sem tukaj doma. Potem pa bi lahko najprej rečeva, kako močno se je kraj spremenil v teh parih letih od vašega rojstva do zdaj. Skoraj nič. Ne, ne, seveda se je, seveda. Ja. Narava ostaja, samo hiše pa res več, pa ja. Tudi ni več to kmečkega prebivalstva, je več delavskih ljudi. Uh-huh. Je, ampak ni pa postala vaša krajevna skupnost spalno naselje Ljubljančanov, to pa ne. Še vseeno ostalo ne. Dovolj domačinov, ne, ki niso seveda, nikamor seveda. Ja? Seveda. Ampak močno povezani z mestom, ne? Ja, ja. Ja, ja. Šolo in v službo hodi v Ljubljano, avtobusne prevoze in z vlakom imamo dobre, sedaj imamo celo mestni avtobus. Mislim, to nikar tako, ne? Vsak ga nima. Ne, ne, ne. Tako da gostilna pri Francetni problem je vedno tam, kjer je tudi mestni avtobus, dragi moji. Ani, povej ba, ja. Pravzaprav, kje bolj podrobno se dotaknijo, čeprav smo s turisti že nekaj rekli, ne? Pa vseeno bolj podrobno, kje leži ta krasna krajevna skupnost Podpeč Preserje. Ja, res je krasna. Krajevna skupnost Podpeč Preserje leži na južnem delu Ljubljanskega barja. Naselja so predvsem na hribovitem svetu, obdelovalna zemlja je pa tudi na barju, ne? Uh-huh. Na mahu rečemo, ker to je prava črnica. Ne? Ja. Krajevna skupnost je v bistvu obsega isto kot Fara Preserje. Tukaj so vasi Gorna in Dolna Brezovica, Preserje, Kamnik, Goričica, Preserje, Podpeč, Jezero in zaselek Planinca. To je kar par tisoč prebivalcev. Tu stanuje blizu 3000 prebivalcev. Uh-huh. Vsak dan se menja, to se ne moremo točno. Pa same luštne punce smo opazili. Predvsem.
Imamo pa tukaj zelo velike značilnosti naravnih lepot v naši krajevni skupnosti. Nekaj smo rekli tudi sicer o cerkvah, ne? A jih bomo dali pod naravne lepote, ki so že toliko časa stojijo? Ja, bi dala kar pod naravne lepote, ali pa katerekoli. No. To je podpeška fara? To je fara Preserja, ki ima 7 cerkva in vse so bogate s freskami in resnično vredne ogleda. No? Uh-huh. Tisti, recimo, ki bi se radi zahvalili svetemu vidu, ne, lahko pridejo pogledati eno od cerkva? Tako, posebno, farna cerkva je lepo obnovljena. Vsako leto imamo tudi zelo lepe jaslice v cerkvi. Drugač pa menda, da imate tukaj že začetek krasa. Da. Zakaj? Kako? Če je samo močverje? Ni, ker je krajevna skupnost tudi v hribovitem delu. Ena zelo taka zanimivo je Kraško jezero Ponikve, ki je najmanjše Kraško jezero v Sloveniji in ima vse značilnosti Kraškega jezera, se pravi ponikalne, da jezero ponikne oziroma izgine. Imate pa tudi krasen marmor, po katerim je kraj poznan. Ja. Kamen v Podpeči je kamnolom marmorja, katerega so Rimljani uporabljali že, ko so gradili Emono. Tudi plečnike zelo rad uporabljajo ta material in je tukaj v naši krajevnosti skupnosti celo Kobijeva vila njegovo delo. Je pa zanimivo, da so Rimljani takrat Ljubljanico, strugo Ljubljanice, so premaknili do Podpeči v neposredno bližino kamnoloma, ker zaradi mokrih tav niso mogli kamenje voziti do Ljubljanice. Ne? Ni bilo prehodno. Odlično. In so si vodo prepeljali bliže, pa je šlo. Tako, in še vedno teče skozi in Podpeč. In domačinom je pa to prav prišlo, ker so si pa apnice naredili, ne? Ja, seveda. Tukaj so tudi značilno za naš kraj so tudi apnice in žganje apna. Se je včasih imela vsaka hiša svojo apnico, kjer so imeli apno za zidanje, za beljenje oziroma dezinfekcije v hlevih, da so pobelili mali za pokrompirju. Je bilo kar uporaben apen. Okoli in okoli, kamor pogledamo, ogromno gozdov, kar pomeni, da ste bogata krajevna skupnost. Ja, smo bogata krajevna skupnost. Vsaj po plati narave, ne? Tako. Smo veliko gozdov, bogatimi z lesom. V njih pa najdemo tudi brezna in razne jame, skapniki. Med njimi je zelo dostopna ledena jama, ker ni treba, da si prav specialist oziroma jamar, ne? Vi ste že kdaj bili v jami? V ledeni jami, ja. Drugače sem pa kot otrok pred jamo čakala, ko so šli jamari v jamo. Da kapniki ven pridejo? Ne. Ne? Če bi ostali tudi noter, da jih gre poklicati. Aha, druge. Da grejo še drugi noter. Tako. Juhu, to bi bila veselica. Ja. Dobro. Verjamem, da bi želeli tudi povabiti naše gledalke in gledalce z gostilne Prefrancet, da pridejo v vaše kraje. Ja, povabam jih vse, smo samo streljaje od Ljubljane in kraj je lep in zelo primeren za enodnevne izlete, ali kolesarjenje, ali ribolov. Ja. Kaj pa, če bi se hotel ženiti? A bi našli kakšno ledik in frej? Ali pa vsaj frej, če že ne ledik? Frej, sigurno so. Ja? So. Če ne pa samo za popovdne? Pa samo za popovdne, nedelo popovdan. Anica, a smo mi dva za eno polko? Seveda. Ali pa valček, kar če ne bo, samo da je muzika. Draga družba, gremo muzikantje. Cagal je bil fantič, upal si ni prav nič, na skriva je potek let in let. Je izbral, rad bi srce ji dal, pa nikdar tega ni povedal. Drugi je vas prišel, hitro mu jo prevzel, nič ni čakal, nič se sprenevedal. Jo za ženo je vzel,
danos je našo plev. Šrangole postavlja ti je smer. Rum za pogum, rum za pogum, pa bo drugače vse. Če si boječ ali močeč, rum dela čudeže. Rum za pogum, super izum, da osvojiš dekle. Če pa preveč korajžno ga piješ, hitro kaznuje te. Minevajo, a je še kar tako, sreča le s pogumnimi koraka. Nič ni spremenil čas, sam je prijatelj naš, s drugim vedno mu ušla je vsaka. Pa smo se srečali in mu povedali, zdaj že na hrebi junaka. Zdaj pa ta glavni je, sploh ne ustavi se in za njim obračajo se vse. Rum za pogum, rum za pogum, pa bo drugače vse. Če si boječ ali močeš, rum dela čudeže. Rum za pogum, super izum, da osvojiš dekle. Če pa preveč korajžno ga piješ, hitro kaznuje te. Rum za pogum, super izum, da osvojiš dekle. Če pa preveč korajžno ga piješ, hitro kaznuje te. Če pa preveč korajžno ga piješ, hitro kaznuje te. Rum za pogum! Rancel vidno rad povabi, konec tedna igrat in pit. Pevce in pa muzikante, v gostilno pr Franci. Vrhunski sistem na pelete, v celoti slovenski proizvod s tradicijo, od leta 1990, možnost pridobitve subvencij strani Ekosklada, 5 let garancije, Eragon, nič 51-624-182, več na www.eragon.si. Vrhunska, kvalitetna okna izdelana v Sloveniji, prijetna toplina bivanja. Okna Rimax, več kot samo okna. Lepota, zdravje in vitalnost potrebujejo oskrbo, zato poskrbijo v centru Biospektrum. Obiščite jih in poskrbite zase in svoje zdravje. Več na www.biospektrum.si. Pokličite 01-366-3131. Biospektrum. Kako lepa hiša! Lepo je okrašena. Šla sem v Promak in dobila vse. Rože, palme, posode, dekoracije. Sploh ne vem, kaj vse sem nabrala. Celo za poroko sem vse tam kupila. Poceni in moderno. Za vsak letni čas priložnost in okus. Promak, da bo lepo tudi pri vas doma. www.promak.si. Nič 1, 430, nič 8, nič 3. Promak. Akcija Pevice oken in senčil, ograj in dvoriščnih vrat. Kliči AMS Design, 041-482-063, 041-482-063. Danes praznujemo svoj praznik mi, ljudje. Da bi zdravi živeli še mnogo let, nam narava pošilja zdravje. Vulkanski mineral iz ekološke trgovine. Potrjujejo ga mednarodne raziskave kot tudi izkušnje ljudi. Vulkanski minerali niso čudež, a pomagajo že več kot 30 let. Strokovni nasvet dobite na številki 04-777-0444.
Dobroteh Vrbek, generalni uvoznik za traktore Impodan in Agrifarm. Prodaja in servis kmetijske mehanizacije ter rezervni deli Agroteh Vrbik pa je zanesljiv partner v kmetijstvu, vinogradništvu, sadjarstvu, komunali in industriji. Traktori na voljo že od 9000 evrov dalje. Več na www.agroteh.si. Ugradite kvalitetna in zanesljiva strešna okna Velux. Pokukajte na www.stresna-okna.eu in našli boste odlično ponudbo za vaš dom. Montaža strešnih okn, senčil, solarnih kolektorjev, svetlobnikov, servis in prodaja. Klemen Koželj, SP, 031-452-186. Zakaj bi plačevali drage terapije za zdravje in odpravljene težav, če to lahko storite sami, z enakimi napravami, Denas? Svetujemo vam, kako jo enostavno uporabljate. Končno si boste lahko zares učinkovito pomagali sami in privrčevali. Več na www.zdravin.si. Pokličite 041-488-379. Ne bankrotirajte zaradi dolge in hude zime. Brez kurjača se grejte in se smejte. Toplotne črpalke, najcenejše ogrevanje. Garantiram S&P DOO Kamnik. Telefon 041-579-999. Več na www.klime.si. Bodi taka, vesela, zadovoljna, lepa, zdrava, modna, energična, nasmejana in brez bolečin. Vse to ti prinaša magnetni nakit Energetics. Več na www.energetics.si. Pokličite 041-6766-00. Več kot samo okrasni nakit. Rancel vidno rad povabi, konec tedna igrat in pit, pevce in pa muzikante, v gostilno pr Franci. Nocoj boš spet ostala hčerko sama, ko bom s harmoniko odšel v svet. Grem svoje pesmi pet. Nocoj spet minute dolge štela, se spraševala, kdaj se vrnil bom. Za mojo noč ljubezen trepetala in bala se, kje hodil bom. Moje pesmi vesele bi otožno zvenile, če v misli bi mojih vaju dveh ne bilo. Ni ga briska, ni petja, dražega od zavetja, ki ga znova in znova pri družini dobi. Pri družini dobi.
Božja, ki ga znova in znova pri družini dobi. V gostilni Prflancet se vedno smejimo, se imamo lušno, pa se imamo čemu smejati, se smo tudi smešni. Ne? Ja. Smešno resno pa je, da so ljudje v današnjih časih pogumni. Ja? Ja, se drugo ti ne ostane. Ne? A ne da? Da glede na žalostno stanje in veselje, edino kar imamo. Emil, a mi lahko poveš, zakaj imate vsak drugačno barvo majice? Pri nas je zmer problem, ko imamo tako različne številke, pa je težko dobiti v isti barvi. A, to je zato. A, to je komercialen pristop potem, da dobite te prave številke. Ena je s trebuhom, ena je brez. Ja, v redu, ja, vse razumem, v čem je te glavni problem. Te s trebuhom so po naročilu. Ja, te so po naročilu, ja. Dobro, da nimate pevke, pa bi mogli trebuh L, XL, XXL porodniška. Od meseca odvisno, res. Od leta. Leto se vse prijemlje. Krasno. V božično oddajo smo vas povabili z namenom, zato ker ste z različnih koncev, ampak ima zelo podobne navade in zelo družinski ste. Ne? Kakšne so navade pri vas doma, recimo za Božič? Dobar ja. Jest, dober pit. Tako, ja. Čim bolj polnočen so pa dober pit. Tako, ja. Aha. To je kar v tem smislu, po moje imamo kar vsi včasih tudi skupno, da bi imamo pa par skupno večerjo. Za ponočenco, kdaj v kakšni cerkvi tudi igrate, recimo kakšne lepe božične pisme, ne. Zapojate? To ne, gremo ne. Pa, no, v bistvu smo tudi že, gremo pa ne večkrat poslušati ob šestih zvečer, že ponočenco, ki se reče otroška ponočenco, ki jo prepravi otroc. Ja. Najmlajši in pol je prolušno gledati, kako se potrudijo pa naredijo. Ne, tukaj mi jih ni ne, ampak imajo res fajn program, sicer malo dlje traja. Za vas sem mislil, ne, ker ste ja, še mi pa sem zdrave, ne. Meni je to osebno, mi je to prvo fajno, ko otroci nekaj pripravijo, čist nekaj drugačno. Kakšno božično voščilo bi pogumovci dali zdaj vsem Slovenkam in Slovencem v gostilni Prflancet? Takole, Prflanceta se držite, pa boste saj fajn živeli. Če drugega ne so te smajali, ne? Tako ja. Seveda, seveda klasikno, da vam želimo največ zdravja, pa polne prštofljene. Lej, smo vse sestopili, vse v redu. Draga družba, v gostilni Prflancet, gremo pogumno z glasbo. Emil, izvoli med fante, mi pa na ples, pa tudi še na božični večer. Kaplje bile morske pene, s mesečino posrebrene. Poljubljal ti nežno bo, speli grudi vso noč v nocoj. Morska vila se zbudila, je nevidno nad gladino. Z maestralo naj se igra, kakor jaz se bom s teboj. Kakor na krilih pripetega lebu, sanje so z vetrom odšle. Pusta peščina v dihu jeseni, topla je še od poletnega dne. Misel na tebe me dolgo bo grela, tudi ko sneg bo prineslo z gora. Vruče poletje in sinjo obalo, nosil bom vedno sredi srca. Spominov več ostane, kot med bori in palmami, kjer se tisoče sanj rodi. Tu nebo spoji se z morjem, ko je sonce nad obzorjem. Na gladini se žarki blesti, ladice v pristan hiti. Petega lebu, najine sanje so z vetrom.
tišina v dihu jeseni, topla je še od poletnega dne. Misel na tebe me dolgo bo grela, tudi ko sneg bo prinesel z gora. Vruče poletje in sinjo obalo, nosil bom vedno sredi srca. Vruče poletje in sinjo obalo, nosil bom vedno sredi srca. Sem nekoč iskal noči, ko mesec mlad sijal ti je v oči. In prvi žarek zlat me zbujal je, od tebi sem želel še dlje. A ti bila si kakor skrit zaklad, kot prvi sneg, ki čaka na pomlad. Da se stopi in prebudi, življenje novo prekliva. Povej ti spet imam te rad. Popolna zame si, edina ti, in svet ob tebi se mi lepši zdi. Popolna zame si, kot biseri, in vse na svetu zdaj pomeniš mi. Zame si, kot biseri, in vse na svetu zdaj pomeniš mi. In kadar so za ti preklic drsi, ko si v oblak ti tvoj nov dan stemni. Na ustne vroče dam ti nov polju, za zimo pride pač pomlad. Povej ti spet imam te rad. Popolna zame si, edina ti, in svet ob tebi se mi lepši zdi. Popolna zame si, kot biseri, in vse na svetu zdaj pomeniš mi. Popolna zame si, kot biseri, in vse na svetu zdaj pomeniš mi. Si edina ti, in svet ob tebi se mi lepši zdi. Popolna zame si, kot biseri, in vse na svetu zdaj pomeniš mi. In vse na svetu zdaj pomeniš mi. Včasih, dragi moji, nam paše razvajanje in praznični dnevi so kot nalaž, da obiščete obrobje Ljubljane in seveda obiščemo Jožeta, ne? In Jože potem reče, jo, vi bi mogli pa malo v savno iti, ne? Ker zdaj, ko ni poletja, ko se ne prepotite v naravi, zato obstojajo taki prostori, ne? Drži, mi imamo sonce vsak dan, tudi zdaj, ko ga ni. Aha, in tudi ogorite vsak dan? Ni namen tu, da bi ogoreli, ampak da se napolnimo z energijo, aha, da dobimo več moči novih za leto. Zakaj ste mnenja, da po zimi, ko človek počiva, je res, da je manj v stiku z naravo, ne? Nekako zgublja energijo, ki bi jo moral imeti? Zato, ker več jemo, ker se manj gibamo? Ne, skrivnost je popolnoma drugje. Skrivnost je v infrasevanjih, to dobro vemo. Če sonca ni, imamo manj energije, manj dobrega razpoloženja. Zato pač potrebujemo napolnitev nekje ali z savnami, z ognjem, kamini. Mi pa imamo zato prilagojene aparate, ki so odlične kakovosti, torej neškodljivi. Res, da ne zagorimo, ampak smo pa kar lepši. Odlično. Jaz pridem v božičnih dneh tudi malo k vam ležati, sem se že odločil. Zato, ker da ste rekli, da pri vas je sonce vsak dan, jaz pa obožujem sonce. Kaj nam sonce omogoča? Zakaj smo potem tako pozitivne energije, če je veliko sončka? Torej, če bi že šli v samo fiziologijo, vemo, da so določene substance v našem telesu izredno pomembne. To je melatonin in pa serotonin in še nekateri drugi. In seveda to se izključno začnejo lučiti oziroma izločati
in pa dela te kombinacije dobrega počutja v telesu, samo kadar smo izpostavljeni infrasevanjem. Recimo, kaj vse pa še potem počnete, da se človek, ki k vam pride na se malo spočiti in malček nabrati energije, da se potem res dobro počuti? Zdaj imamo mi nekje zastavljen tako program. Prvo pregledamo, se posvetujemo, torej svetujemo, dobro naštudiramo v bistvu vse pomankljivosti, probleme nekega posameznika, ker vemo, da če imamo vedenje, kaj je narobe z nami, je to prvi korak, ki storimo. Drugo je seveda terapija, ki jo potem odredimo. In pa tretja so pa nadaljna svetovanja, torej domača naloga. To je zasliševanje. Ne, ni zasliševanje. To so v bistvu drobni namigi za naše male grehce. Ja, vse vem. Ženske tudi ponovno rečejo, vse sam malo namignem, ki si pa bil, s kom si pa bil. Ne, se ne zaslišujem, sem tako vprašal. Mislim, a zdaj še vprašati ne smem reči? Ne, mi to izdamo račun, vete, in vse tako, da... Čisto radno. Je čisto radno vse. Odlično. Kaj priporočate za te jesenske dni, za prehod vremena in pa še na hujšo zimo, da bi storili? Zakaj bi vas obiskali? Torej, prvo je, da nekje naredimo malo preventive, da se malo ojačamo naš energetski sistem. To je lahko kratek program, a ne? Potem lahko občasno to pač dopolnjujemo z občasnimi obiski. Lahko pa čist kurativni, na primer, program naredimo za čist specifične težave, ki potem pač kako vse skozi mi spremljamo. Torej, dogajanje v nekem telesu, pri nekom. In potem seveda vidimo, koliko smo napredovali, kaj je še potrebno storiti, tako da po nepotrebnem pri nas ne boste, veste. Ne, nikakor. Ne, nikakor. Ne, ne. Dobro, jaz sem prepričan, da ne bomo po nepotrebnem. Lahko pridemo v paru? Ja, lahko pride tudi cela družina. Odlično. Dovolj prostora. Dovolj prostora, dovolj vljudnosti, dovolj dobre volje. In dovolj ugodnosti, da si lahko privoščimo. Tudi ugodnosti, tudi to ponudimo. Kakšen praznični popust. Tudi to smo ponudili, nudimo, vse se da dogovoriti. Se pravi, ko pridemo v vašo ordinacijo, ho, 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 Božiček vas je prišel pozdraviti, ne? Najprej popust, potem pa zvemo, koliko je cena. Ja, no, se pravim, to je stvar dogovora, ampak mi imamo tako prijazne tam uslužbenke, tako da vas bojo temeljito prej povprašali in tako. In bolj, ko smo simpatični, več lahko dosežemo, ne? Jaz sem vesel, gospod Jože Rak, da ste se oglasili pri nas. Mi se bomo tudi oglasili pri vas, tam, kjer narava in spektrum, ne, delujeta skupaj. In dobimo en lep biospektrum, ne? Tako, lep biospektrum, torej zelo dolgo skalo v bistvu vseh tistih pozitivnih sevanj, ki nas bojo napolnili in baro in energij, ki nas bojo potem dobro napolnili za nove izzive, za prihodnje leto, pa malo razbile mogoče to sivino, ki je zdaj. Kako se počutite v našem božičnem vzdušju? Glejte, lepe barve, ne? Ja, jaz mislim, da je kar fajn, da bi en tak biospektrum že lahko imeli doma, gledamo lepo vašo oddajo, se lepo obsevamo, prišparamo na času. Odlično, mislim, da ste povedali vse, jaz pa tudi. Tako sem povemo še, da smo pač na Škofljici, a ne? Tako. Tako da nas tam poiščajo, to je že pomembno obvestilo. Tam pa že tako vsi vejo, kje smo, a ne? Tako. Lahko pa povem, da smo nad Huskvarno, oziroma blizu pošte, da imamo tudi parkirne prostore blizu, tako da je vse rešeno. Več pa v glasih seveda in hvala, ker nam stojite ob strani v naši oddaji. Vam, dragi moji, pa se veste, glasbo pošiljamo, ker tudi glasbeniki nam stojijo ob strani. Uhvatiti senka od života što ko Dunav teče, jer je život i sveto i tamo, nekom jutro, a nekome večer, jer je život i sveto i tamo, nekom jutro, a nekome večer. Ima, taj te nemo,
lepote nema, daj te sanjam. Ko te sanjam, daj te ljubim, a ti o tom pojma nemaš. Ko te ima, daj te nema, ko te nema, daj te sanjam. Ko te sanja, daj te ljubim, a ti o tom pojma nema. Neki žive blizu, al daleko, kao kamen ne mogu se maći. I kad se za ruke drže stalno, u mraku se ne mogu pronaći. I kad se za ruke drže stalno, u mraku se ne mogu pronaći. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja. Ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nema. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja. Ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nema. Dotaknu se linije života, dve sudbine kao jedna traju. Il se dirnu, il se ne dodirnu, ali jedno za drugo dobro znaju. Il se dirnu, il se ne dodirnu, ali jedno za drugo dobro znaju. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja. Ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nema. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja. Ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nemaš. A ti o tom pojma nemaš. Rad po babi, konesti na igrat in pit. Pevce in pa muzikante, v gostilno pr Franci. Danes praznujemo svoj praznik mi, ljudje. Da bi zdravi živeli še mnogo let, nam narava pošilja zdravje. Vulkanski mineral iz ekološke trgovine. Potrjujejo ga mednarodne raziskave kot tudi izkušnje ljudi. Vulkanski minerali niso čudež, a pomagajo že več kot 30 let. Strokovni nasvet dobite na številki 04-777-0444. Ponudba, da dol sedeš. Fotelček, popravila in nove sedežne garniture, fotelji, divani, počivalniki, klopi, več na fotelcek.com. Pokličite 01-756-9850, da dol sedeš.
Kako lepa hiša! Lepo je okrašena. Šla sem v Promak in dobila vse. Rože, palme, posode, dekoracije. Sploh ne vem, kaj vse sem nabrala. Celo za poroko sem vse tam kupila. Poceni in moderno. Za vsak letni čas, priložnost in okus. Promak. Da bo lepo tudi pri vas doma. www.promak.si 01 430 08 03. Promak. Lepota, zdravje in vitalnost potrebujejo oskrbo. Zato poskrbijo v centru Biospektrum. Obiščite jih in poskrbite zase in svoje zdravje. Več na www.biospektrum.si. Pokličite 01 366 3131. Biospektrum. Kdor se zadnji drsa, nadrsa. Vulkanizerstvo Grož napoveduje hladne dni in vroče popuste za skrbne voznike, ki bodo pravočasno ukrepali in menjali pneumatike. Pokličite zdaj, posledic ni. 041-955-137. Posledice bodo 01-561-2933. Grož. Ko imaš vsega dovolj, jo zamenjaš. Nihče ti ne zameri. In uživaš z mlajšo, lepšo, sedežno garnituro Emok. Poglej na emok.si ali pokliči 05-38-000-50. Neskončno lepe. Ugradite kvalitetna in zanesljiva strešna okna Velux. Pokukajte na www.stresna-okna.eu in našli boste odlično ponudbo za vaš dom. Montaža strešnih oken, senčil, solarnih kolektorjev, svetlobnikov, servis in prodaja. Klemen Koželj, SP, 031-452-186. Vam mož še ni zamenjal spalnice, kuhinje ali dnevne sobe? Mi vam zamenjamo vse. Razen moža. Oglejte si jih v salonu Kubus ali na www.interier.si. Pokličite 05-99-55-078. Interier. Stop. Dovolj zastrupljanja. Narava ima protistrup. Detoksamin za čisto in zdravo telo. Zeolit premaga strupe. In zaživite. Svoj detoksamin dobite v vaši lekarni. Več na www.zeolit-rastrupljanje.si. Pokličite 041-67-66-00. Zakaj bi plačevali drage terapije za zdravje in odpravljene težav, če to lahko storite sami z enakimi napravami Denas? Svetujemo vam, kako jo enostavno uporabljate. Končno si boste lahko zares učinkovito pomagali sami in privrčevali. Več na www.zdravin.si. Pokličite 041-488-379. Rancel vedno rad povabi, konec tedna igrat in pit. Pevce in pa muzikante, v gostilno pr Franci. Mi praviš, da sem kako hip, ko senca ne vidna, ki zgine v nič, da pridem in gre. Lebežen spomin, da kreda nemirna imam. Mi praviš, da ljubi me rad, poklonil bi večno mi ti pomlad. Rad bi privezal me v varni pristan, jaz pa želim si nov dan. Rada sem veter in rada sem morje, rada sem sonce in rada sem dež. Rada sem jutro in rada rada se s tavo malo igram. Rada sem veter in rada sem morje, rada sem sonce in rada sem dež. Rada sem jutro in rada sem dan, rada se s tavo malo igram. Nevidna, ki zgine v nič, da pridem in grem kot lebežen spomin, da krila nemirna imam. Mi praviš, da ljubi me rad, poklonil bi večno mi ti pomlad. Rad bi privezal
sonce in rada sem dež. Rada sem jutro in rada sem dan. Rada se s tavo malo igram. Rada sem veter in rada sem morje. Rada sem sonce in rada sem dež. Rada sem jutro in rada sem dan. Draga družba, v gostilne pre Francet je tako lušna. Je še kar neba se poslovil. Ampak včasih, ja, včasih kakšni gostje zamujajo. In to so ponovat ženske, ki mislijo, da so njihovi možje še pri men v gostilni. Ankol nisem sem dila, ne, ne? Tega govor. A res je kaj? Ne. Skratka, Franci, hvala, ki si prišel v našo občino, kraj, skratka na naš marost, a ne, ja. Kako naj rečem. Hvala lepa. Lej, jaz sem pa enkrat bila v tvoj pisarem, pa sem videla tisto grdo karikaturo. Ne, karikatura Zegmu... je lepa. Ne, ne, oprosti. Nos je bil en tako dolg, en kukršen. Pa tle gor je bilo preveč ruga, sem rekla, tole mo pa mi popravili v pripeča, ne? In zdaj smo ti tole pripravili, jaz mislim, da je precej bolj, kaj je bilo tist. A predvsem mi je všeč, da je vegetarijanska slika, ker jaz sem tudi vegetarijan. Ni vegetarijanska, ja, ja. Če imaš prašiča, lej. Ja, sej sam, on pije, on je želenjavo. Cel življenje s nekam po hribah hodil, to nam je zdaj razlagala, to je za privat življenje, pa precej prašičku zbil podoben, veš. Oh. Zato imam zmeraj tako lepo zrihteno gostilno, pa še kakšno balo slame zraven. Sam repa pa korenja ti manjka. Prav to. Na maroz to slabo uspeva, jaz te povem. Ja. Ankukar, nič, odlično. Valuhar, podgane, vse požrejo. Lej. No, odlično. Jaz sem strašno vsev. Dajmo en velik aplavz, dragi moji gostje. Tole je pa res lepo. A take gube že imam. Še malo več. V tri vrste tle sta sam dve narisale, smo te malo prišparali, veš. Ampak če bi jaz s takem majhnem cepinam v hribe hodil, ne vem, ne vem, ne vem. Se bolj malo hodiš, bod pošten, saj danes. To je pa res. Ampak je pa lepo, da je planika zraven, tam je strašno všeč. Pa prešrč tudi. In mi trije smo najlepši par. Od nekdaj. Zvezde na nebo, jaz pa kar za njo, kamorkoli grem, želim te, to zdaj vem. Vidi moj poljub, poln je obljub, za zdaj orodje je, ki krade ti poljub. Karkoli v roke vzamem, vse posod si ti, samo da glas tvoj slišim, srce mi zadrti. Ko grem v hribe, se ozrem na tvojo rodno vas, zapojem in zauriskam, da sliši ta moj glas. Osvajal te bom noč in dan, nikomu te ne dam, mogoče nisem najbolji, pa tebi sem predan. Če iščeš osvajalca, rodil sem se za ti, da v zakon te odpeljem in večno ljubim te. Zjutraj prebudim se, si v mojih mislih ti, ko sonce me pozdravi, vem, da to si ti. A daj boš moja žena, tega niče ne ve, ciganka vkrat te gleda in čudno se zazre. Sem pravi osvajalec, vse bi dal za tim, se rože bi pokradel in pustil ljubice. Če moja bi postala, bi ljubitev se dni, tako pa druga čaka in že se mi mudi. Osvajal te bom noč in dan, nikomu te ne dam, mogoče nisem najbolji, pa tebi sem predan. Če iščeš osvajalca, rodil sem se za ti, da v zakon te odpeljem in večno ljubim te.
imajo tebom noč in dan, nikomu te ne dam. Mogoče nisem najbolji, pa tebi sem predan. Če iščeš osvajalca, rodil sem se za ti, da v zakon te odpiljem in večno ljubim te. Sem pravi osvajalec, v sebi dal za ti, a druga me žimika, ne bom ne čakal te. A druga me žimika, ne bom ne čakal te. Franca pravi je prijatelj, rad pa mi zovince da. Se s prijatelji usede in se vsakim pokramlja. Franca vedno rad povabi, konec tedna igrat in pit. Pevce in pa muzikante, v gostilno pr Franci.